Rada bi pozdravila študente, študentke, nosilke napredka. Današnja predstavitev, ki bo tudi kritična in tudi konstruktivna, bo pokazala samo eno izmed metod. Ker Barbara je pokazala en način, kako motivirati, kolega Saksida ima repanje in tako naprej, Aleksandar Naumovski potisk, ima pravzaprav operne arije, kako motivirati učence in tako naprej. Jaz bi pa poskušala nekaj pokazati. Današnji del bo sestavljen iz dveh delov. V prvem delu bo, recimo, temu teoretičen uvod. V drugem delu boste pa vi... No, vidite, a mi piše? A ne. V drugem delu domnevam, da imate računalnike seboj, nimate, imate pa telefone, pa bomo šli na telefone, pa boste mapirali preko telefonov. To je le ena izmed metod. Za začetek sem vzela pravzaprav uvod iz Goethejevega zahodno-vzhodnega divana in Goethe je dejal o tej pesmi, ki jo prevedla Gazilda Bedenk za naše namene, da če želimo razumeti pesnika ali pesnenje, temu se po domače reče literarna ekskurzija ali literarni sprehod. Danes, ker zaključujemo poletni semester, imamo tri literarne sprehode po pravlični literarni Ljubljani ob 3, 4 in 5. Ne vem, mogoče se moje študentke spomnijo, včasih smo tudi v semeniško knjižnico hodimo in tako naprej te kulturne spomenike. Torej, tudi postavitev pesmi ali pesnikov, tudi recimo Lorke, jaz ga primerjam s Kosovelom, odlična zbirka, res subtilna sinteza verbalnega in vizualnega. Torej, literarne ekskurzije postavljati v čas in prostor. Zraven sem povzela pesem odličnega pesnika slovenskega svetovnih razsežnosti, to je Boris A. Novak. Bom pa tudi navezala na kasneje. Književnost v učnem načrtu za slovenščino iz leta 2018, v katerem ni več dnevnik Ane Frank, od leta 2015, pravzaprav jezik se poučuje sistemsko. Književnost pa ne še. Kar je pa napaka študijske skupine oziroma predmetne skupine, ki se ukvarja slovenščino, ker jezik in književnost se morata, to je kot proga, ki ima dve tračnici, morata usporedno potekati. Ker je danes predmet obravnave književnost, mladinska književnost, znotraj literarnega, družba je polisistem, ki jo vodi družba, jezik, kultura pa literatura, tako kot je naš profesor Kmecelj dejal tisočletje slovenske literature. Vendar imamo znotraj slovenske književnosti, to ni nujno, da je samo v slovenščini, ker tudi v Avstriji, v Italiji imamo, v Ameriki, imamo književnost za odrasle in mladinsko književnost. Samo je sedaj v trendu tako imenovana crossover književnost. To je književnost, recimo Lorca je odličen primer pravzaprav književnosti, crossover avtorja, crossover naslovnikov. In v bistvu vsa klasika, to je Bettina Kamerling-Maybauer, vsa klasika v slikaniški knjižni obliki čez čas postane crossover oziroma mladinsko branje. Če tudi ni mladinska književnost, tudi Prešern ni pisal za otroke in tako naprej, ampak imamo komplet Prešerna v slikaniški knjižni obliki. No, znotraj literarnega sistema, kaj bi bil, v redu je, imamo 6 elementov tega sistema. Prvo so avtori, potem inštitucije ali ustanove, repertoar, kaj je na programu, trg in knjigo. Knjiga se lahko pojavlja v knjižnem, pa ne knjižnem mediju. In potem imamo bralce. Pa gremo počasi naprej. Teoretična izhodišča za mapiranje. Jaz sem po osnovni izobrazbi primerjalka. Tudi po duši, ne samo po izobrazbi. In jaz bi vse primerjalno mladinsko književnost in tukaj se mi zdi ta slikanica in Lorca
kar samo od sebe se ponuja primerjanje s Kosovelom, tudi s tistim s časom, tudi s to filozofijo, da bi poskušala počasi pravzaprav tudi slovensko književnost postavljati v kontekst, da imamo avtorje, ki so relevantni za mednarodni prostor, ne pa avtorje, ki so relevantni, brez zamere, ne žalim, za gluho Bukovico, a se razumemo. Ampak, da imamo avtorje, ki mogoče niso priznani, so pa kvalitetni. Imamo pa tudi razopite knjige, ki pa niso dobre. Recimo, da ne bi koga imenovala. No, skratka, tukaj so trije veliki projekti, ki vam jih bom tudi pokazala, ker sem odprla na svojem računalniku vse spletne strani. Prvi projekt je mednarodni projekt ZRC Sazuja in mojih kolegov in kolegic. Kolegice so bolj redke, zato so biserne, redke in dragocene. Sehica. Ali pa tudi ne. No, skratka, delali so mednarodni projekt, ki se imenuje Literarna geografija ali prostor slovenske literarne kulture in so ga razdelili sistemsko osebnosti, spomeniki, a se spomnite Getea pa Borisa Novaka, gledališča ali ustanove, založbe, tudi naša založba, pohvalila bi tudi založbo Malinc. To sta dve založbi, ki imata specifičen simbolni kapital. Za razliko od Mladinske knjige, zdaj le boste videli, zakaj sem kritična, ki ima samo kapital. In pod pretvezo ekonomskega kapitala promovirajo recimo te B knjige ali pa C knjige. No, skratka, založbe pa periodični tisk. Drug projekt znotraj tega projekta, ki je izvrsten, kljub temu, da je kolega dr. Marjan Dolganc je privoščil diskriminacijo avtoric, to moram vseeno povedati, ker med 96 avtori je samo 6 avtoric in so žal vse pejorativno omenjene. To smo kritizirali, ne samo jaz, tudi filozofsko. Žal nam ni uspelo, ker živimo v času novega feudalizma, ki ga tudi same ženske vzdržujemo, če dovolite. Tretji projekt, ki je vrhunski, moramo pa vedeti, da vsi tile projekti lahko dobite PowerPoint, bo Katja poslala, prav? Lahko mi prej popraviš napakice, vela? Vse napake so moje, ne njene, prav? Tretji projekt, moramo vedeti, da so vsi tile trije odlični projekti, znanstveni, mednarodno relevantni, imeli profesionalce, profesionalne geografe in tako naprej. Mi bomo to po domače mapirali, tudi vi. No, ker to mapiranje je bil tudi output enega velikega projekta, ki ga je vodila odlična kolegica doktorica Alenka Žbogar. Končali smo ga mogoče en teden pred pandemijo. Se bom vzdržala komentarja. Pri projektu nas je kar precej sodelovalo, resnično smo obravnavali vsa znanstvena spoznanja ZRC Sazuja, literarnega atlasa Ljubljane, pa Cankarjevega vesolja, pravzaprav smo aplicirali na naš projekt in je nastala tudi krasna knjiga. Knjig ne promoviram zato, ker bi bila trgovka niti slučajno. Če zakaj nimam talenta, je pa to denar. Ne vem, je to dobro, je slabo. No, skratka, spoštovana kolegica Barbara Pregl, ki je tudi kolegica, ne samo prijateljica, je omenila dve zelo zanimivi strategiji. Jaz ne morem iti zdaj le v globino vseh teh spoznanj. Prva se imenuje poglobljeno branje. Close reading. Prvo beremo. Potem pa šele pravzaprav se igramo z besedili. In to bom kasneje tudi pokazala pri drugih projektih, in mislim, da jih je približno 100, Zvezdica za spanka, Ela Peroci. Mi citate postavljamo v prostor. Torej, close reading, potem pa imamo distant reading. To sta dve svetovni teoriji in v bistvu, ko študenti, ne vem, če se vi spomnite tega, ko vidijo, da je 2000 variant rdeče kapice, pa reče, ja moja,
in tako naprej. A veste, tudi če postavimo eloperoci v prostor, moj dežnik je lahko baloni v bistvu Mary Poppins. In tako naprej lahko primerjamo in slovenski avtori, pravzaprav mladinski, otroški, so pisci, ne bralci. No, to je pa tista moja kritičnost, ki bo prišla do izraza. Nič ne berejo. Potem meni premalo berejo in potem mislijo, karkoli napišejo, da je izvirno. Ampak, če mi to postavimo v kontekst literarne zgodovine, vidiš, da, so, da je vsaj 100 knjig na podobno temo, sodobni otroški pisatelji črpajo iz risank, ne pa iz knjig. Recimo, to je tudi ena zanimivost. Tudi spoštovana Barbara je prej omenila, mi smo homo narans. Jaz sem navdušena nad nevroznanostjo, če poenostavim, tu je Marijana Kobe. Če poenostavim, kognitivna literarna veda, Marija Nikolajeva, Bettina Kömmerling-Maybauer, sodobnost, vsaka čas sodobnosti. Da je prevedla članek Zohar Šavit, ki je svetovna prelomnica. Da je prevedla članek Bettine Kömmerling-Maybauer, to je ta kognitivna literarna veda in upam, da bomo še kaj prevedli in postavili v kontekst. In pravzaprav tudi Armstrong, ki je Barbara pokazala to krasno knjigo, to je znanstvena knjiga, ampak vi bi jo znali, vi to že uporabljate, samo mogoče, da se postavi še v kontekst. Povezala bi še s profesorjem Pirtoškom, on pravi, mi smo evolucijsko, on je kirurg, nevroznanstvenik, ampak neki sodelujemo, in on pravi, mi smo kot evolucijsko naravnani storytelling. Mi smo naravnani, da svoje zgodbe pripovedujemo, ali to, kakšno kavo si spil in tako naprej, se malo klicem, kaj si prebral, kaj si doživel. In predvsem v sodobnem času, včeraj smo tudi imeli en literarni večer, je zelo in, ker je pač obdobje po prvi svetovni vojni, po drugi in sedaj, ko živimo, tretjo svetovno vojno, se poveča pravzaprav potreba po pravljicah, ki odrasli kažejo, čez da otroci imajo radi pravljice, odrasli bolj potrebujejo pravljice in pravzaprav travmatsko pisanje. Pravljice zdravijo, pravlična lekarna in tako naprej, ker v bistvu mi moramo upovedovati te travme. Ampak tako kot ne servirate otrokom surovega krompirja, tudi ne boste surovo travmo. Travmo je treba predelati. In profesor Pirtošek lepo reče, esenco je treba povedati in prevesti v drug jezik. Oziroma, mi smo homo narans. In te literarne univerzalije poskušamo individualizirati. Smo pa tudi homo ludens. To, kar smo videli pri Barbari, pri Lorki in tako naprej, poskušamo se malo igrati s književnostjo. In problem rešimo takrat, ko se mu nasmejemo. In to je Aristotel. Malo skačem, ampak toliko, da vidite, da se stvari povezujejo. To je odlična knjiga Maps and Mapping od in Children's Literature. Upam, da bo Jana, če je tukaj, ali mlade, čudovite, sposobne kolegice pri sodobnosti, tudi da bodo povabile Bettino Kömmerling-Maybauer. Zdaj lepa, da naredim digresijo. OECD PISA, se verjetno spremljate. V bistvu, že, jaz sem šla reševati te teste, pač me zanima. In prvi test je literarni, drugi je neliterarni, tretji test je vizualni. Knjižnica, pojdi in moraš narediti načrt, ubesediti načrt knjižnice, kako priti do otroškega oddelka. Torej imajo že mapping OECD PISA. OECD PISA uvaja še vizualno opismenjevanje. Ne vem, če veste. Mi ga bomo dobili čez 3 leta. Tudi lansko leto je Zavod za šolstvo v ilegali naredil prvo konferenco vizualnega opismenjevanja. Nas že pripravljajo, vendar ekipa je še vedno tista iz 19. stoletja. Tukaj pa v bistvu imamo leksikon imaginarnih prostorov. Poglejte, mi bomo danes mapirali malo našo malo knjižnico. Sem si privoščila tudi pozitivno igro v igri,
in bom Jano tudi presenetila, upam pozitivno. Ampak mi lahko mapiramo realne stvari ali irealne. Imaginarne. Vi lahko mačka Murija mapirate, kako on gre, recimo, kje se zbudi, pa tako naprej. Mucu so patarico, to je simpel, to že mi, to študenti delajo s svojimi otroci oziroma učenci. In obstajajo celi leksikoni. A veste, od Cicibanije, Peden carstva, to se da tudi mapirati. Torej, realno ali irealno. No, zdaj pa grem počasi na sodobnost. Ker je vedno treba stvari postavljati v kontekst in ker piše na spletni strani, da je sodobnost ena izmed najstarejša revija v Sloveniji, na Slovenskem, in četrta pa je v Evropi, ampak letnic ni nikjer. Prosim, letnice gor. Na Dalibu pa v Kobisu sem poskušala to kontinuiteto. Veste, se razlikuje, če revija ima kontinuiteto, če ima koncept, kakšen network ima in kakšna kontinuiteta je revije sodobnost, ki je kasneje postala tudi založba in ima mladiče, kar je literarno, sistemsko, logično. In recimo, kakšne sodelavce je imela revija sodobnost. Recimo, včeraj smo imeli v Trubarjevi hiši literature pač eno literarni večer, in je gostoval neuropesnik, jaz mu rečem neuropesnik, ki ga je sodobnost objavljala. To je Jani Oswald, ki je tako redko znan, piše po štirih jezikih, hkrati. No, torej sodobnost je ves čas imela, recimo ta research and development, ta razvojni vidik. Že zgodaj so imeli avtorice, za to sem dopisala Marjo Boršnik, takrat je bila še Škerlak, potem to so Josip Vidmar, to so take avtoritete, da smo mi vsi makova zrna v primerjavi z njimi. Potem dovolili so tudi avtoricam, da so objavljale, ker nekatere revije so bile popolnoma mačistične. Avtoric ni bilo in tako naprej. Potem po drugi svetovni vojni, Niko Grafenauer, Kaja Tankovič, Vladimir Kralj, moj profesor Dušan Pirjevec, sem lahko rečen, da sem ena izmed zadnjih živečih, če se malo pohecam, ki smo študirali pri tem velikanu. Res, to pa so bili taki, tako kot Žižek. Profesor Paternu pa Slavoj Žižek imata, temu se reče teorijo karizme. Tudi ima Saksida, pa Borisa Novak. Ok, gremo naprej. Revija sodobnost, napreduje naprej, različni koncepti so in potem dobim mladiče, sodobnost. Ja, lahko. No, in tukaj smo že pri naši mali knjižnici, ki ima tudi vseh šest elementov literarnega sistema. Temu bi mi rekli mikroliterarni sistem. Ko sem analizirala, pa sem se kar, recimo, da sem vešča, ampak ni nujno pa, da sem. Sodobno se deluje približno aktivno s tisočimi ljudmi, kar je izjemno velik pravzaprav sociogram. Kaj bi bilo že a priori pohvaliti pri naši mali knjižnici? Bom nadaljevala s kritičnostjo. Menim, da je projekt otrokocentričen, usmerjen k učencem, k otrokom, k učiteljem. Zato, ker bom dala kasneje dva negativna primera, si drznem utemeljiti vsako kritiko. In projekt Naša mala knjižnica pravzaprav narativno osmisli branje. Torej, ni samo, da je branje, ampak to, kar pravi Pirtošek. Narativna osmislitev branja. No, Peri Nodelman, Barbara, medve, kot da bi se dogovorili. A pa se nisva. Čeprav sem prejšnji teden predstavljala odlično založbo, mogoče bi bilo smiselno, da bi sodobnost prevedel tudi to poglavje od Perija Nodelmana, marsikdo ga prevaja užitki branja. Jaz sem tukaj rahlo zadržana do besede užitki, bi se jo dalo v pogovornem jeziku prevesti kot veselje do branja, v znanstvenem motivi za branje. Ker ne moreš ti užitki
kaj branja ocenjevati, pa pisati maturo, pa pisati Cankarjevo in tako naprej. Užitki naj bodo v slovenščini, so mogoče v drugem kontekstu. Peri Nodelman ima približno 24 teh motivov in pravzaprav spodbuja to veselje do branja. Mi smo videli prej primer veselje do branja v zvezi z igranji. Petje, ples, plesanje, improvizacija, prejšnji teden smo imeli improligo, različne dramatizacije, vendar, to bom na koncu tudi kritizirala, marsikdo bere zaradi eskapizma. Pobegnimo v pravljico, to je napaka brez zamere. Lahko greš v pravljico, ampak je treba tudi nazaj priti. Ostati v pravljici, ali pa to je shortcut ali bližnica do drog, brez zamere. To, kar je, če skrajšam, Jacqueline Rose, Peter Pan or Impossibility to Grown Up, če skrajšam celo znanstveno monografijo. Marsikdo bere zaradi vizualizacije, ker si slikovito predstavlja književni čas, književni prostor, literarne like. To, kar je Barbara omenila, zrcaljenje, ker v bistvu je tudi Nobelovo nagrado dobil en italijanski znanstvenik, ker v bistvu se zrcalimo. Tudi literarne like, tudi če se kdaj identificiramo z negativci, ampak je treba ven priti iz tega. To zrcaljenje, ne samo identifikacija, tudi vaje v strahu so. V tem knjige so tudi to lažba, za nekatere ni treba v vseh knjigah debatirati. Lahko ostanemo samo na ravni doživljanja. In tako naprej. Recimo, ne bomo pri Ani Frank pisali, kaj sem vem, akrostih na holokaust, kar je nonsens. Ker je to zaprt tip knjige. Nekaj novega, to je recimo naša mala knjižnica, jaz se zelo zauzimam za tako imenovano protibranje ali kritično branje. To je termin Perija Nodelmana. Jaz sem tudi naštudirala Žižka, sem šla tudi na premiero njegovega filma. Sem tudi aplicirala Žižkovo teorijo parkrat za sodobnost in pravzaprav videti skozi besedilo. Ker včasih so besedila zavajajoča. Danes ni časa, da bi šli v podrobno analizo o povodnem možu slikanice ali o Bikcu Ferdinandu, ker v bistvu para besedilo govori o pomenu, ki ga besedilo nima. Če pa beremo proti besedilu ali kritično, vidimo, da skrito besedilo je v bistvu glavno besedilo in sporoča nekaj popolnoma drugega, in je to Ančka Košnik Godec je ilustrirala skrito besedilo, ne pa odkrito. Ampak bomo kdaj posvetili seminar tudi temu. Gre za poglobljeno branje, ne pa površinsko, hitro. Potrebujemo pa tudi znanje, zato pa res iskreno svetujem, da se vedno pri knjigah naše male knjižnice, ne samo, napiše tudi jezik izvirnika. Vse živimo v Evropi. Upam, da bomo še naprej. Potem socialni motivi. Ravno to, kar imamo danes. Deliti si izkušnje, homo narans. Pripovedovati si, govoriti, ne pa traumatizirati. A se razumemo? Zdaj je v svetu modern en storytelling, da v bistvu Nobelovi nagrajenci, pa taki znani, pa neznani, v bistvu obesedujejo identity stories. Vsak dobi 10 minut, da pove svojo življenjsko zgodbo. Ampak še prej imajo recimo vaje, mogoče z dramaturgi in tako naprej, da ne servirajo surovo travmo, ker to je trgovanje s čustvi ali pa čustveno izsiljevanje. Ker ljudje, jaz tedensko dobivam slikanice ali besedila različnih samouklicanih avtorjev. Večina ljudi začne pisati, ko dobi otroka, ko dobi vnuka ali ko dobi diagnozo. Brez heca. In zdaj, kako nekdo, če ima eno težko bolezen, pa napiše o vevericah, kako sočustvovati z njim? Ali reč, poslušajte, to besedilo pa ni kvalitetno. Je pretresljivo človeško, ampak kvalitetno ni, ali so res pravi naslovniki za otroci v vrtcu ali osnovni šoli.
Torej ta storytelling, da ima vsakemu možnost, da se pripravi ali predela mini travmo ali maxi travmo v recimo takšno besedilo. To sem že prej napovedala, da bom omenila eno stvar kritično. Potekata dva diametralno nasprotna procesa. Adultizacija otrok in infantilizacija odraslih. Od otrok pričakujemo, da se obnašajo, da so bolj zreli, bolj pametni in tako naprej. Od odraslih pišejo zase in jaz pravim, če mi nekdo reče, da piše zase, in vedno rečem, obdrži zase. Če je to res, ampak to je prazna gesta po Žižku. On hoče ali ona, da znižamo kriterije. Če pa tvoja travma, se upravičujem, postane, daš otrokom ali komorkoli, javna last, takrat avtorjeva intenca nima zveze s besedilom, ki postane javna last. No, tako kot da bi bili dogovorjeni, kako se literatura igra z možgani, mi smo vajni te predvidljivosti, da je vse harmonično, happy end, ampak ravno možgani zahtevajo, zdaj le tudi z eno nevroznanstvenico sodelujemo, ona pravi, če ima kdo kognitivne motnje, pravi, je treba sprožiti druge sinapse, disharmonijo, nas vrč iz cone obdobja, skauča, dobesedno. Ampak zdaj smo bili prisiljeni, pravzaprav COVID ima tudi sedativno funkcijo na globalni ravni. Res, to so kar globalni procesi. Torej, moramo biti homo narans in homo ludens, se smejati stvarem, igrati se, dodati kakšen element presenečenja, verfremdung efekt. Kaj pravi Pirtošek? Čast mi je, da lahko sodelujem s temi veleumi. Ampak je povabil mojo hčerko, ki je bolj perspektivna, ker sem pa dvojno bolj zadovoljna. Ampak če povzamem, odprtje in upam, da ga sodobnost povabi, nisem povedala, da je prijatelj z Evaldom Flisarjem, ki je napisal neuroroman in to je odličen roman, mogoče nikoli. In upam, da ga bomo predelali v grafični roman, ker zasluži tako pozornost. Nisem pa vedela, da se ona dva poznata in sodelujeta. Ampak v redu, se učimo celo življenje. Profesor Pirtošek je pa nekaj rekel, namreč, v sodobni slovenski mladinski, predvsem otroški književnosti, izjemno veliko, celo preveč, živali. Pa same veverice, sami krtki, same mucke, pa tako naprej. In temu se reče infantilizacija književnosti. Če pa vi vprašate, zakaj pisatelji kar naprej uporabljajo personificirane živali, rečejo, odgovor je, to ni odgovor, to je izgovor. Otrokom je bližje. Ni res, njim je bližje, ker se naslanjajo na svoj vzorec 30 let nazaj. Ene raziskave dni, ki bi dokazala, da so otrokom res bližje živali za problemske situacije, so jim pa bolj znane, ker slovenska književnost, predvsem otroška, se je zatekla v infantilizacijo, ker je lažje napisati. Ker profesor Pirtošek pravi, evolucijsko so nam bližji človeški obrazi. Evolucijsko, ker si mora v sekundi prepoznati tvoja amigdala, on imenuje, a je tista oseba, ki prihaja plus ali minus, good ali bad guy, in tako naprej. Živali so šele sekundarne, torej človeški obraz več literarnih besedil, v katerih bi nastopali človeški lik. Kako otroku razložiti smrt, tematiko smrti, pa daš tamle krta? V življenju ga ni videl. Mogoče ima averzijo do krtov. In tako naprej. Ampak to je preveč tega, da je pravzaprav ta infantilizacija že nasilna. Torej, človeški obraz, profesor Pirtošek pravi esenco, bistvo, in to recimo naša mala knjižnica Tine in Bine in vsi tisti 300. Pa veste, oni sploh nimajo moraliziranja tega iz Savzne doline.
Kako so te knjige, recimo v naši mali knjižnici, Očiščenje, sloga Antona Martina Slomška iz 19. stoletja? Torej imajo esenco, osredotočijo se na bistvo, na dogodke, na naracijo, ne pa na deskripcijo. In zato je pravzaprav pomembno, da beremo knjige iz drugih kultur, tudi baskovščina, gališčina, pa še sem pozabila. Predvsem gre za narativno osmislitev vsega. No, kot negativen primer bi omenila projekt Rastoča knjiga. Prej sem omenila, naša mala knjižnica je otrokocentričen projekt. Ta otroke uporablja samo kot scenografijo. To je en grandiozni ego v ozadju, a poznate, sami moški so, to je vse slovenski projekt, nekdo ne hodi, tablete več ne primejo, če lahko tako rečem. Karikiram. Tudi ti zraste s knjigo. Ja. Ki mimo grede povedano, jaz norim, ker ta deklica zraste s knjigo, prosti mi je, da se izvoli. Deklica, ki raste s knjigo, je seveda gola deklica. Ja. Z navleklimi prsmi. Mislim, če deklica, ki raste s knjigo, bi lahko vsaj enkrat jo oblekli. In jo vsako leto za 2 cm dvignejo z moškimi verzi. Moškimi verzi, z verzi moških pesnikov. No. Pardon. Zmenili, če bomo vmes ali na koncu. Lahko sproti. Ja, glede teh živali, to se lahko malo sprašujem, da bi po nas na šoli, pa sem na Boloncu Kovač njene zverinice svečne poti, pa krave sporočila psička papje, ki se mi ne zdijo infantilne. Ne? Ni nujno, da so vse infantilne. Ja? Mislim, da gre tukaj bolj za nek nivo. Veste kaj, tako ko sva se s profesorjem Pirtoškom pogovarjala, kako obravnavati problemsko tematiko konkretno, on svetuje, ampak to ni 100%, a veste, lahko tudi živali uporabljamo. Ampak pretirana uporaba živali pri problemski tematiki je tudi znak samocenzure. Pisatelji se ne upajo direktno govoriti o problemski tematiki, zato tudi dostikrat češ, da je bolj milo preko živali. To je dejstvo. Ampak včasih je pa tudi treba, jaz mislim, da ni problemske teme, ki jo ne bi smeli obravnavati, v književnosti, tudi za otroke, pomemben je pa način obravnave. Ja, slog. Avtor ne bi bil, ključno pravilo je, tukaj pa padejo nekateri pisatelji, biti na strani otroka. To je bistvo. Če si pa tudi na napačni strani književnosti in vstopaš v kurikularno branje, to je problem pisateljev, ampak bom preskočila, še bolj pa problem sistema, ki dovoli pravnomočno obsojenim osebam, da vstopijo v vzgojno-izobraževalni prostor. Ampak to ni samo značilno Slovenije. Temu se dosti krat reče za otroke, tek za otroke, kontekst je pa za odrasle. In ta Rastoča knjiga. Mi smo pri naši mali knjižnici, upam, da se je začelo leta 2006, ker nekatere letnice so tudi odprte ali so poimenovanja tudi sestavni del procesa, tako kot napake. Napake so dokaz razmišljanja, ne pa napačnosti. Najpogostejši avtori ali prevajalci v tem literarnem sistemu, naše male knjižnice, se kaj vidi? No, tukaj sem računala frekvenco, to so prevajalci, ker recimo avtori, ilustratori, prevajalci, najpogosteje, ki se pojavljajo, druga je Jana, ki si jo bom malo kasneje pozitivno vzela kot študijski primer, tudi ostali avtori frekvenca. To je ta empirični pristop, potem nekateri avtori so samo dvakrat, nekateri samo enkrat, ok. No, zdaj bi pa, preden gremo na drugi del, omenila dve Janini knjigi, ki se mi zdita izjemno, duh časa sta zajeli. Prva, kako objeti ježa, kako udomačiti kapitalizem, če se malo po
pohicam, kako sprejeti neoliberalizam ali kako sprejeti danost, malo karikiram, domestifikacija, udomačitev. Pravzaprav Žižek pravi, 19. stoletje je bilo stoletje Freuda, 20. stoletje je stoletje Antigone, 21. stoletje pravijo, da bo stoletje Žižka. Vsi sosed naš. Moj sosed že drugič. Tako sem se odločila, kamorkoli sem šla, so vedno rekli, a, vi ste iz Ljubljane, ja, ja. A poznate Žižka? Pa jaz pravim, ja, seveda, vse sosed, sosedna vrata. Zdaj imam pa to priložnost že drugič in potem sem se odločila, da ga bom naštudirala in ga tudi razumem. In Žižek, tako kot sem rekla, Freud, Antigona in stoletje Žižka, Žižek pravi v knjigi o pandemiji 1 pa 2, sem obe preštudirala, nastaja nov geopolitični razred, ampak pustimo ta kapitalizem. Povzetek njegove knjige je, da je prihodnost v solidarnosti. Ključna beseda je solidarnost. In mi moramo sprejeti tudi to danost, kako objeti ježa in ta, recimo, kapitalizem s prijaznim obrazom. Ampak jaz se bolj zauzemam za koncept, kako prestrašiti pošast, kako se zoperstavljati, ne zoperstaviti, ker pravzaprav tukaj moramo, kako razvijati kritično mišljenje pri otrocih, pri učencih, tudi pri nas. Študenti vedno rečejo, da jim pokvarim pravljice, res je. Ampak niso otroci. Vse, ko študiramo, pravzaprav poskušamo, ne beremo kot otroci in to dosti krat rečejo, ker ohranijo pravljice, childhood memorabilia, se temu reče, kot svetinjo otroštva, nedotakljivo, ampak sedaj beremo te stvari drugače. Zato bi pa jaz predlagala, recimo, koncept subverzivne književnosti, kako objeti ježa krasno književno besedilo, hugging, čustveno in socialno opismenjevanje, ampak bolj to filozofijo subverzivne mladinske književnosti, da pravzaprav vzgajamo upornike. Ni nujno, da nam bo uspelo. Definitivno. Ampak v bistvu, da, tako kot reče Julija Kristeva, revolt, she said, v bistvu, da se upiramo in to je svoboda izbire, ne pa zagotovilo za uspeh. Zato pa je knjiga Kako prestrašiti pošast, kako se soočati s problemi in tudi s problemsko tematiko, tudi v naši mali knjižnici. Zdaj bi vam pokazala tri stvari. Potem gremo na drugi del, pripravite svoje telefone. Mi, študenti, to je samo ena izmed metod. Ni zveličavna, ni edina, je samo ena. Mapiranje. Mi mapiramo video od Sakside pa Trkaja, lepo video. Prej preberemo ljudsko mlado video, Prešernovo lepo video, potem od Trkaja, primerjalna mladinska književnost in mapiramo kulturno dediščino. Ker v kratkem videu se pojavi, jaz mislim, da enih 70 prvin slovenske kulturne dediščine. Poznate video? Ok. No, drugo mapiranje so pravlične in literarne poti v Ljubljani. Danes imamo trikratno vodenje. To vodijo profesionalci, vodiči. In našo malo knjižnico. Ok. Zdaj moram iti ven, samo trenutek. Sakside poznate video. Omenila sem, da vam bom pokazala, preden gremo na NMK, prostor slovenske literarne kulture, vrhunski projekt. ZRC SASU, projekt je relevanten za cel svet. Tukaj imate osebnosti, spomenike, gledališča. Vi lahko vaš kraj, vašo vasico mapirate, sebe. Recimo Erasmus študenti, ko pridejo v Ljubljano, se predstavljajo z mapiranjem. Rojen sem tukaj, v Tokiju, v osnovno šolo sem hodil sem, nastopil sem na olimpijskih igrah, pa še posnetek zavrtijo, ko so zmagali na olimpijskih igrah. To je izrazit primer, niso vsi taki. Ali mapirajo Nobelovce za otroke. No, to je ta
projekt, ki lahko mapirate avtorje ali znane ljudi, mi ostajamo znotraj književnosti, kakšne spomenike, spominska obeležja, kakšne kulturne ustanove, založbe, če so pa periodični tisk revije. Tukaj sem vam pripravila kljub vsemu odličen literarni atlas Ljubljane. Žal je kolega Marjan Dolgan diskriminatoren do 6 od avtoric, od 90 avtorjev. Tukaj na koncu imate ne vse avtorje, lahko v miru pogledate, da vzamemo samo trenutek. Flisarja ni, pa Jane Bauer tudi ne, kar pomeni prva polovica 19. stoletja. Pa dajmo Linharta vzeti. Življenje Linhartovo in tako naprej. Potem pa na koncu tega literarnega atlasa je tudi zemljevid in v bistvu, kje vse so Linhartovi spomeniki. Podhod, cesta, kje je živel Linhart v Ljubljani. Izjemno zanimivo. Lahko tudi, to bi lahko naredili tudi komplet za našo malo knjižnico bolj podrobno, pa za sodobnost. To je tudi odličen projekt, ampak so imeli profesionalce, Cankarjevo vesolje. Vi lahko delate svoje vesolje. In tukaj je v bistvu Cankar, se pravi, oni imajo še časovni trak narejen, programe plačujejo in študenti imajo zelo radi, pardon, mapira se motivika Cankarjevih del po celi Evropi oziroma avstro-ogrski prostor. Samo trenutek. Malo traja. Mapira se. Ampak to je profesionalen program. Študenti imajo radi, tudi mapirajo svoje ljubezni, kje so bili, kam želijo potovati, dajo tudi kakšno sličico. Ampak mi gremo naprej, tukaj je v Sikrisu upisan ta naš projekt, output je mapiranje. Išla je pa tudi revija, tematska številka revije Jezik in slovstvo in imate vse članke v prostem dostopu. Tukaj bi omenila še en odlično načrtovan, vendar slabo izpeljan projekt Lahko nočnic. A ga poznate? Kaj si mislite o tem projektu? Mi smo analizirali od 150 besedil. To je škoda toliko denarja investirati. Nimajo literarnih urednikov. Jaz sem hvaležna Kati, ki mi vsakič perutnice reže. Hvaležna sem vsem urednicam na sodobnosti, ker imajo literarno znanje in rečejo Milena tukaj, to je narobe, to je narobe, to je narobe. In se rečem hvala lepa. Hvaležna sem, da najdete napake, da jih popravite. To je primer projekta, ki nima literarnih urednikov, ki nima ljudi, ki bi imeli znanje, ampak imajo ljudi, ki želijo priznanje. Znanje je nevroznanost, kognitivno. Priznanje so pa celebrity in tako naprej. To je primer, imajo pravljice za disleksijo, za ČŽŠ, čufte, če vapčiče, pa tako naprej. Ali je to? In vidimo, da je mentalni svet avtorjev 30 ali 50 let za časom sodobnih otrok, ki so digitalni. To je primer slabega projekta. Rastoča knjiga No Comment. To je gastronomsko-gerontološka utopija. Kulturno povedano. A je v redu? To je ta rastoča knjiga, Marjanca. Veste kaj, noč se jim ne da dopovedati. To niti slučajno. To je ta video od Trkaja in Sakside. Mislim, da je nek 70 bi se dalo najti tudi do 100. No, Sakside rojen igralec. Kelih Plečnikov in tako naprej. Veste, kako študenti radi mapirajo kulturno dediščino tukaj? Zdajle pa vi pojdite na Google Maps. No, tukaj smo pravlične poti po Ljubljani in bi vam pokazala, kako dajamo slike. Bom pokazala še pa ilustracije. Mačka Murija smo tudi.
potem citate, tudi pesmice. Vi pa pojdite Google Maps, My Maps, jaz delam v angleščini, ker je ta slovenščina Google slovenščina. Če pa potrebujete angleški prevajalnik, Deep Language, vzemite prostostop, pa uporabljajte Instatekst. Jaz sem, računalniki so samo sredstva. In tukaj sem si dovolila, da mapiram NMK, našo malo knjižnico letos, in sem na osnovi projekta ZRC Sazuja, pa mojih kolegov, recimo Doviča, Jovana in tako naprej, postavila v kontekst revijo Sodobnost. To bi se dalo izčistiti, a se razumemo, vse te podatke. Potem ta literarno-zgodovinski potek revije Sodobnost z vsemi prekinitvami, z vsemi avtori, tudi avtorje sem upisovala, najbolj pomembne recimo, predvsem pa to Sodobnost od leta 1963. Potem tukaj lahko dodate tudi, da vidite, vse, to je brezplačna aplikacija, a se razumemo? A vi lahko zase dodajate to? No, vidiš. A si luškana? Children's books as well as books for adults. And on the other hand, we are... No, toliko, da vidite, kaj vse se da dodajati. Potem, ko sem šla na našo malo knjižnico, se da povezovati z YouTube-om. Tako da imate vse to, kar sem vam prej pokazala, v PowerPointu sem predstavila tukaj v mapiranje. Lahko da vam je blizu. Naša mala knjižnica. In tako naprej. Potem, a je Jana tukaj? A me gleda? Na čudek. Mogoče me bo kregala. Jaz Jano spoštujem in cenim njena prizadevanja. Zato sem si drznila njo postaviti kot osrednjo osebnost naše male knjižnice. Letnico sem tudi dopisala. In tukaj sem mapirala, poskušala mapirati Janino življenje. Vi lahko mapirate svoje življenje. Kje ste rojeni, recimo, kakšno sliko lahko daste, kje hodila v osnovno šolo, srednja šola, diploma, celo sem dobila, pri kom je diplomirala in tako naprej, potem odkdaj ima status, potem pa v bistvu osebnosti le omenimo minimalno, a se razumemo. Ne pretiravamo in pogovor o avtorjih ne sme nadomestiti branja. Posvetila sem se Janinim delom, kdaj je recimo začela, objavljati. In tukaj je v bistvu ta Google Maps, My Maps, pa dejansko kronološko postavlja v kontekst izganjalec čarovnic, izginjevalec čarobne besede, mislim, da sem obravnavala dve leti nazaj. Veste, katera čarobna beseda je? 200. Pa je Jana napisala celo knjigo. No, zdaj le bom pa citirala Kajeta Nakoviča. Mojemu sinu iz besednjaka sta pobegnila dva korenjaka. Prosim in hvala. In to je bistvo Janine knjige. Potem v deželi medenjakov, ki lahko dodajamo tudi naslovnice, detektivske prigode, vsega mi ni uspelo, groznovilca, sem celo dvakrat. No, groznovilca pravzaprav je zanimiva, ker je tudi uprizorjena v lutkovnem gledališču. Ding-dong, zgodba izjemno zanimivo, prestrašiti pošast, ta ježek. No, to, kar je pa zanimivo sedaj, prevodi. Prevodi njenih knjig, spet abecedno oziroma kronološko, ni mi uspelo vedno dobiti naslovnice, recimo, nekatere knjige so v naši mali knjižnici niso pa vse potem dobiti. Zato je naslov v izvirnih jezikih tudi pomemben. No, malo sem se pohecala. Ding-dong priča, pa tako naprej. Tukaj bi tudi založbo oziroma Barbaro omenila. To vse lahko vnašate. Ampak pri Jani
Jana je ena izmed sistemskih avtoric, tako kot je recimo Barbara, samo Barbara še ne piše. Ne vem, Barbara, pišeš? Ne še, jaz tudi ne, mislim razen člankov. Recimo, sourjedniško delo je zelo pomembno in ta večkulturnost je bila že sestavni del Janinega predživljenja, recimo pred mladinsko književnostjo. Indija, Arabska, Afrika, Amerika, Malezija, Kuba, so se kar namatrala, Katja, ne da? In tako, no, omenila bi pa projekt Slepo mišnice, jaz mislim, da je to unikum, to si velikanski del je naredila Katja, ki je sicer upravičeno stroga. Stele pa vi odprite vaše telefone, se upišite, sign in, kot se reče, in mapirajte, lahko mapirate sebe. Google Maps, My Maps. Veste kaj, jaz sem tukaj avtomatsko, to je to. Obstaja tudi v slovenščini. In recimo, jaz tukaj grem in odprite eno, recimo nova datoteka, nova mapica, New Maps. Jo poimenujte, svetujem, da jo poimenujete. Ker recimo tukaj imajo tudi študenti svoje mapice. Oni Kekca mapirajo, Janka in Metko, rojstne kraje pisateljev. Prosim, logirati se je treba. Logirate se not in odprete nov zemljevid. Poimenujte ga lahko po sebi, lahko po naši mali knjižnici. Lahko naredite vašo življenjsko pot, pa 12 knjig mapirate, ki so naredile vtis na vas. To je lahko tudi literarna pot. Posnetke tudi lahko dodajate notri. A vam pomaga malo? Reciva, poglejte, tukaj v tej vrstici, jaz bom to kasneje izbrisala, lahko dodate Ljubljana, lahko pa dodate, no si boste zapomnili, Kotnikova 13, tukaj jaz stanujem, oziroma mi, add to map, dodaj na mapico. In doda Kotnikovo, recimo 13, da vidite. Ampak jaz bi želela k tej Kotnikovi še kaj dodati. A se poheca malo sebe? Ali je rajši ne? Veste kaj, bom tudi sebe. In potem lahko pravzaprav dodajate slike, dodajate spletne strani. Ni tako komplicirano, kot zgleda. Recimo, lahko vam tudi Google sam išče. Ne, ne bom sebe dala. In vam Google najde slike. Lahko pa vi dajate svoje slike. In vi, na zdravje, lahko samo zberete posnetek. To bi bilo lažje delati z računalnikom. Pa če bi imeli veliko več časa, poglejte, jaz sem vtipkala naša mala knjižnica, in v bistvu recimo, da zberem to, select. Vi pa lahko tudi naredite drag and drop, torej da, samo, da že svoje slike ali izdelke otrok, učencev, dodajate.
lahko še kaj dodajate, ampak recimo, da bom jaz izbrisala samo sebe, a ne da? Vi imamo, ja, kaj bi želela videti, malinc? Barbara, sem se tudi zate matrala? Poglejte, tudi založba Malinca, katero sem rekla, da ima specifičen simbolni kapital, to sta dve založbi, ki bi jo pohvalila, še 5 minut, ne da, se zavedam. Skratka, dejte, lahko z različnimi barvicami mapirate. Bistvo je, da tukaj upišete, recimo, meni, nova mapica, lahko šerate ali delite s kom, add layer, dodajamo plasti, otroštvo, mladost, zrelost. Lahko dodajate, kaj ste jim, tudi druge, lahko tudi sproti gledate. Bistveno je to, da dodate mesto. Adamič, recimo, Adamičeva ne, dajmo Razijansko. Razijanska ulica pa sam najde, pa dodamo add to map. In tako naprej, malo se s tem igramo. Jaz upam, da kljub temu, da se Jana živijo, kljub temu, da se vam mogoče zdi preveč tega, ampak mi to v bistvu, študenti so dosti bolj spretni kot jaz. Absolutno. Tudi otroci v osnovni šoli, srednji šoli, to so digitalne generacije in v bistvu PISA uvaja tudi digitalno opismenjevanje. Če je kakšna malenkost, kakšno vprašanje, verjetno je, ampak če ne zdaj, pa kdaj drugič. Prav? Hvala lepa.